Danes vam bomo prikazali, kako porežemo sadno drevje, v primeru, našem primeru jablana na podlagi 106. Za rez sadnega drevja rabimo sadjarsko žagljico, teleskopske škarje in pa škarje, ki so namenjene za rez sadnega drevja, lahko porežemo tudi trto kivi. No pa podimo kar na samo opravilo, zmeraj pričnemo z rezjo v vrhu, v našem primeru bomo izrezali en vrh, se pravi, določimo enega šefa. Tole bo glavni poganek, te poganke bomo upognili, bomo stvorili stranske poganke. Ta, ki raste v notranjost krošnjega, izrežemo, nikar ne režemo na ta način, ker na ta način vzgojimo ježka, izrežemo do osnove, odvedemo na primerno ležeč poganek, da odpremo prostor v nižjem delu krošnje. Vsekakor pa tukaj vidimo, da imamo en cvetni brst, dva cvetne brste, tri cvetne brste, štiri cvetne brste in na tem kratkem poganku pet cvetnih brstov imamo kar nekaj jabolk in to bo čisto zadostovalo. Če gremo naprej, tukaj vidimo en lep poganjek, ki se je tvoril lansko leto, nastal pa je iz take enoletnega poganka in se je obdal potem skozi leto s tem kratkim rodnim lesom, tako da je v tem primeru tukaj enega izločimo, drugega pustimo. Tukaj, če nadaljujemo, lahko malo prikrašamo na cvetni brst. Vse poganke, ki rastejo navzgor na hrbtišču veje, nikoli ne krašamo tako, kajti tukaj smo rekli, da dobimo vejo, izločimo jih pri osnovi, tukaj smo videli, da je bil predhodno leto plod, se pravi, počistimo in enostavno odvedemo to vejo na navzdol ležeči poganjek. S tem tukaj bo težo plodov svoje naredila in ta veja je praktično za to leto še dobra. Za drugo leto pa bomo enostavno izrezali sadjarsko žagico ali pa škarjami in enostavno probali pridobiti nov poganec, kot je to v tem primeru tukaj. Tako da nadaljujemo navzdol po krošnji, določimo en poganjek, ki je primerno rastoč, tega ne rabimo prikrašavati, tega ne delamo pri jablani, to naredimo mogoče samo takrat, ko je ta poganjek zelo dolg, meter ali pa še več in želimo naš pravzaprav rodni les pomakniti v bližje krošnji. In ta poganjek se bo drugo leto obdal s kratkimi rodnimi poganki, ki bodo rodili in enostavno vidimo, da imamo nekaj za tekoče leto, nekaj pa puščamo za naprej. Ta poganjek raste preveč navzgor, ga bomo celoti odstranili, tega pa pustimo, se pravi, za naprej. Tukaj vidimo, da še eno malo gneče na hrbtišču, tukaj bomo odstranili na niže rastoči brst, se pravi, premo krošnjo, tudi v tem primeru, če gremo tukaj naprej, da ne rine veje v nižjo etažo, bomo kar enostavno odvedli na bolj navzven rastoč poganek. Tudi tukaj storimo enako, vidimo, imamo tukaj dovolj dolg poganek, ta bi senčil nižji del krošnje, odvedemo na zunanji brst, ki pravzaprav nam bo dal pridelek in vzdolž tega poganka vidimo kar nekaj jabolk, se pravi, tukaj bo kar nekaj pridelka. Mogoče zaradi gneče kakšnega stranimo, takole, in nadaljujemo v nižje predele krošnje. Še na nekaj bi opozoril, tukaj vidimo spet vodne poganke, take izrežemo v osnovi, očistimo in nadaljujemo z rezjo spodnji del krošnje. Izrežemo tudi vse poganke, ki rastejo preveč navzdol in bom rekel, zapirajo ta prostor niže v krošnji. Izrežemo tudi vse, kar raste preveč navpično na hrbtišču veje. V tem primeru bomo spet prikrajšali na brst, ki je rodni. Tako. Tam, kjer nam ob deblu nekako manjka veja ali pa smo izrezali, da je bila predbela, v tem primeru izrezana debelejša veja, režemo na prsten. In s tem pravzaprav spodbudimo rast pogankov bolj pravokotno iz osnove oziroma iz debla. V tem predelu tukaj imamo kar gnečo. Počasi bo treba pomisliti na pomlajevanje,
In ta poganjek bomo odrezali na čep, takole, na kratko. In v naslednjih letih, oziroma že v tekočem letu, lahko pričakujemo obraščanje z šibami, ki se bomo obdali z brstiči in brstikami, kratkim rodnim lesom. To pa bodo nosilci rodnega lesa v prihodnjem letu. In prihodnje leto že počasi lahko razmišljamo, da odstranimo kakšno od zgornjih vej. Izrežemo tudi vse poganke, ki so prenizko na deblo. Tako, da potem spodnjem delom lahko bolj lažje kosimo. Krošnja je pa tudi bolj zračna in tudi manje bolezni zaradi tega v sami krošnji. Krošnja, ki je v redu prezračena, pozrezena, ima tudi pač manj težav z boleznimi, kajti pravzaprav bolezni so v glavnem glivičnega izvora in nastanejo zaradi prevelikega zadržanja vlage v krošnji. Tukaj imamo poganjek, ki je nastal iz lanskoletne rezi. Tukaj smo rezali na čep. Ta poganjek treba nekoliko upogniti. S tem bomo dobili tukaj kratke brstiče in brstike. Rodni les, ki bo se pravi rodil. Tukaj pa še prikrajšamo. To pa zato, da se nam v tem delu, se pravi, obraste tudi nekaj poganki, ki bodo ravno tako nosilci rodnega lesa v prihodnem letu. Na deblu si velikokrat želimo novega poganka, tam, kjer ga ponavadi ni. In v tem primeru spomladi zarežemo nad spečim brstom. Takole. Nekaj centimetrov. In to rano ni treba nič zamazati, kajti zarasla se bo čisto v redu. In iz tega področja lahko pričakujemo rast novega poganka, ki bo v prihodnjem letu že pravzaprav nosil kakšno jabolko, v naslednjih letih pa bo zagotovo nadomestil kakšen poganjek v nižjem predelu krošnje oziroma kar celotno vejo. Pomladanska rez jablana na podlagi 106 končana. V našem primeru smo dosegli končno višino krošnje, zato vrha več ne krajšamo. Upognili smo poganke pod vrhom v čim bolj vodoravni položaj, da umirimo rast. Spodnji del krošnje smo razrečili, tako je krošnja bolj zračna, manj je tudi možnosti za pojav bolezni, predvsem pa se krošnja po dežju hitro posuši, kar je tudi ključnega pomena.